Kasteljici moral na sodišče zaradi pred 8 leti izdane naročilnice za pogostitev nemških gostov, občina pa je nekaj več kot 460 evrov dejansko porabila za izlet zaposlenih z ladico med obiskom kolegov v Kopru. Kasteljic je bil v tej zadevi že obsojen na pogojno zaporno kazen, a je višje sodišče sodbo razveljavilo in jo vrnilo v ponovno sojenje. Na današnjem predobravnavnem naroku je Kasteljic zanikal krivdo. Žužemberškega župana Škupco pa obtožnica bremeni zlorabe uradnega položaja in ponareditve ali uničenja poslovnih listin v primeru prevoza v novomeško osnovno šolo Dragotina Keteja. Med januarjem 2000 in novembrom 2004 je namreč te storitve izvajalo podjetje FS Prevozi, v katerem je bil Škupca takrat direktor, plačevala pa jih je občina. Ta, tako Škupca, je bila dolžna plačevati te prevoze, zato meni, da proračunu ni bila povzročena škoda.